Za vas imam slabo novico. Večina Slovencev nikoli ne bo zaslužila s kriptovalutami, ker žal nima informacij o tistih, ki res služijo s kriptovalutami. Zdravo, sem Matija Balantič iz Mil pri Kranju in s kriptovalutami sem v zadnjih 12 mesecih zaslužil več kot 1 milijon evrov. Brezplačno bi ti rad pokazal, kako lahko uspe tudi tebi. Klikni spodaj in se prijavi na brezplačni webinar.